Pozdravljeni, Irena Rotar mi je že pred leti povedala in zaupala, Jasmina, nič nas ne sme presenetiti. In spomnim se mojega prvega obiska pri njej doma, kjer me je na koncu celo krstila v eni taki lepi majhni kočici in mi pokazala, kako ima ona vedno vse stvari pripravljene, ali če pride poplava, ali take in drugačne stvari. In se mi zdi, da res nas ne sme nič presenetiti, oziroma preventiva je tako in tako zmeri boljše, kot kurativa. In če skrbimo za naše zdravje preventivno, moramo imeti določene stvari tudi pripravljene doma. Katere so tiste stvari, na kaj moramo biti pozorni in kaj lahko danes naredite za jutri ali za čez eno leto ali kakorkoli pa že. Irena Rotar je danes v naši družbi, lepo pozdravljena, dobrodošla. V naši družbi pa iz Žalca pripeljana in povabljena tudi gospa Nataša, ki bo predvsem dodala tisti pomemben del, katera zelišča nasaditi oziroma kaj imeti doma posajeno v primeru kakšnih katastrof. Ja, res je. Časi, v katerem živimo, niso ravno tako stabilni, kot si mogoče videti na prvi pogled. Če pogledamo že kar okrog sebe, se zgodi, da kar naenkrat ostaneš 3 do 5 ur ujet v avtomobilu, ali v mrazu, ali v koloni, ali v vročini. Že to je en tak preizkus, kaj te lahko preseneti. Ali boš imel v avtu oreške, vodo, toaletni papir, kako zdravilo, če imaš starejšega človeka ali otroka sabo, ali imaš dodatno oblačilo, ali imaš kaj za pohladiti, ali kaj za pogreti. Že to je en takšen izziv. Poleg tega tudi vemo, da so zelo nestabilne podnebne razmere. Ni potrebno, da je že ravno konec sveta, kot ga nekateri napovedujejo, ampak se lahko zgodi, da 3 do 5 dni ostanemo brez elektrike ali brez vode ali ostanemo v snežnem metežu. In takrat je treba vedeti, kaj bomo imeli zase, za svojo družino, kaj je tisto, kar potrebujemo za prvo preživetje oziroma, da lahko čisto normalno funkcioniramo doma in kaj je tisto, ki nam lahko pride prav na daljši rok. Ravno v tej knjigi, ki jo pravkar listaš, je dejansko napisano res veliko takih čist priročnik za preživetje. Je zelo uporabljena, se vidi, da se je tudi za vihek. Kajti, če hočemo vedeti, kako ravnati, se treba tega naučiti takrat, ko ne potrebujemo. Ja, seveda, zdaj je treba, ne pa pol potoči zvoniti je prepozno. Tako, kako posušiti določeno sadje, kako z zelišči ravnati, kaj je tisto, kar nam res ne sme manjkati. Recimo, da imamo za vsak primer pripravljeno najnujnejšo zalogo hrana, koliko je potrebno imeti za en teden ali pa za en mesec, saj lepo piše v priročniku, kaj je tisto, kar ponavadi pozabimo, to so recimo solarne svetilke, tranzistori, dokumenti. Če pogledate, če je na hitro potrebno iti iz hiše, če je recimo kakšen potres, bi bilo potrebno imeti najnujnejše dokumente vedno enemu nahrbniku, da lahko samo tisti nahrbnik vzameš in potem greš. Vsa obvestila so ponavadi po radio in recimo solarni radio je že en tak pripomoček, ki dejansko veš, kaj se dogaja. Nisem vedela, da obstaja solarni radio. Ja, recimo solarna svetilka je tudi en tak pripomoček, ki dejansko lahko veliko pripomore k temu, da smo vidni, mobilni in... Se to je tudi radio? Eno tako sem imela, ki je bila tudi radio in svetilka in radio. Ja, najboljša je taka kombinacija oboje. Ta ima še recimo, da lahko še v temi deluješ, ker ga lahko še na navoj. Ga lahko zakurblaš. Tako, to je dinamo recimo. To so take stvari, ko ponavadi, ko ne vemo, kaj bi podarili za razno, razno darila in kaj bi se naučili za otroke, ko gremo na sprehod, se jih lahko kaj takšnega naučimo. Da se recimo, če pride do poplav, če vemo, da bojo poplave, to je recimo soda bikarbona za razkoževanje, za čiščenje in za tisto stvari. Recimo konzerve so zelo priporočne za hrano v takem primeru in recimo je potrebno vedeti več vidikov. Tudi to, ko gremo na sprehod do otroka, naučimo, kje je bližnji potek, kje lahko dobi
če pride do karkoli, recimo vodo, kje je sploh užitna voda, kaj lahko pojemo v gozdu, če pride do kakih katastrof. In tega je res zelo, zelo veliko, ampak ponavadi, čeprav imamo veliko informacij, jih ne koncentriramo na tak način, da bi vedeli takrat, ko jih uporabimo. In zato je treba razmišljati o teh informacijah tudi na tak način. In pomemben je tudi vrt. Nataša je danes v naši družbi iz vrta zdravilnih rastlin v Žalcu. Tudi vi razmišljate na takšen način, oziroma ste pripravljeni, katere so tiste stvari, ki bi jih morali imeti zasajene in zakaj? Včasih tudi na to pomislimo in predvsem se oziramo na tradicijo. Tradicija, torej naše babice oziroma naši predniki so imeli v svojih garteljcih ali pa na okenskih policah določene rastline, ki še danes uspešno rastejo pri nas in nekaj sem jih prinesla tudi sabo. Ena je pa, bom rekla, gostja iz Daljnega vzhoda, ki je pa v zadnjih letih, to je sladki pelin tamle na koncu, ki je v zadnjih letih naredil, lahko rečemo, revolucijo zlasti pri bolnikih z boleznimi raka. Drugače, osnovna indikacija pa je zdravljenje malarije, vročinskih stanj, zboljšanje imunskega sistema. Za naše tradicionalne rastline, da so pa te adaptirane v našem okolju, tu rastejo tako, kot mi živimo. Zdajle se dotikate rožnkrauta, ki je tudi v slovenski narodni pesmi del slovenskega pušljica. Zanj je značilen, da ga običajno sadijo oziroma so ga imeli na vhodnih vratih ali pa na okenski polici, da je odganjal mrčes, muhe. Tako v bližini oziroma ob vhodu v hleve, tako da so živina in ljudje imeli mir pred mrčecom oziroma muhami. To, ki cveti, je ajda. Ajda, ki izboljšuje trdno žil od zlasti kapilar. Zaradi tega je ajdov čaj izredno pomemben. Potem je v tej zasaditvi neka, bom rekla, en ožji izbor teh rastlin, ki je dobro, da jih imamo pri sebi, je tudi melisa, ki pomirja krče, menstrualne krče, splošno stanje in je izredno blagodejna za splošno počutje. Potem je tu še plahtica, to je tako imenovana ženska rastlina ali sinonim je tudi Marijin plašček, torej je zelo, bom rekla, zelo lepa zlasti zjutraj s svojimi temi kapljicami, ki predstavljajo kot biseri na Marijinem plaščku in je pomembna predvsem za menstrualne težave oziroma za cel ženski cikl od prve menstruacije do zadnje in tudi v menopauzi. Potem je tu, glede na to, da prihajam iz Inštituta za hmeljarstvo in pivovarstvo, sem prinesla tudi nekaj sadik hmelja. Za hmel je pa značilno seveda, da je ena zelo pomembnih sestavin piva in kot zdravilna rastlina ima pa predvsem pomirjujoč učinek. Izredno dobro učinkuje na izločala, torej vemo, da tudi po pivu zelo pogosto in ogromno lulamo po domače. Ta čistilna funkcija je izredno pomembna, potem tudi... Ker to je naravna katastrofa, če se malo preveč piva, da piješ, ne? Potem tudi antibakterijski učinek in bom rekla, to pa ni ravno pohvalno to dejstvo, da je anafrodizijak, torej ni afrodizijak, deluje neafrodizijak.
fekalno. Torej, zmanjša spolno moč. Včasih je tudi to dobro. Mogoče v izrednih razmerah. Ja. Da ne grejo deco take stvari po glavo. Tako. Ja, vse to so koristne informacije. In lahko si naredimo kar en takle zasad, ne, kakor je tukle v bistvu. Ja, ko je Irena rekla, da bomo govorili samo o skrbi, sem začela malo premišljevati. In sem rekla, pa se zelišči smo najbolj samooskrbni v Sloveniji. Vsak ima kako zelišče v loncu, ali suho, ali na balkonskem koritu, ali celo v vrtu. Je pa izredno žalostno, da na slovenskih policah praktično ni slovenske droge, torej slovenske surovine v čajih. In razen pri kakšnih zeliščarjih, ki sami pridelujejo, na veliko se žal v Sloveniji ne prideluje, moram reči, da v letošnjem letu je tudi strani ministrstva za kmetijstvo prišla ena pobuda in super. Mislimo in verjamemo, ker z roko v roki sodelujemo, da bo ta razvoj pridelovanja lastne surovine, torej samooskrbe tudi zelišči v Sloveniji, ki imamo takšne naravne danosti za pridelavo vseh vrst, torej od Alp do morja, veliko je tu avtohtonih rastlin in verjamem, da tudi interes strani prehranske in farmacevtske industrije obstaja in nekako zdaj se že povezujemo in iščemo nekako sinergistične učinke cele te verige. In verjamem, da v kratkem ali pa na daljši rok bomo postali, tako kot smo že bili včasih, tudi zelišči samooskrbni. Ker to pa res ni neka, mislim, ni neka znanost, ne? Se sam posadiš, pa pač vse raste samo od sebe, ne? Mislim, ne zdi se mi, da je to nekaj težkega ali pa zakompliciranega ali pa zapletenega. In tudi zadnjič, ko smo z gospo Sanjo Lončar, ki je tudi soavtorica Ščepec rešitve, ki ste jo danes pripeljali zraven, zelo preprosto je vse skupaj in zelišča, za čime nam res lahko pomagajo, ampak grozno je, ki jih obsevajo, preden pridejo do nas. In prav zamisla sem se, ne kupim zelišče, ki ni slovensko, niti po točko razno. Tukaj je zelo pomembne, so dve stvari. Prvič, če že tudi kupimo sadiko, moramo paziti, da je v eko substratu in da je eko zelišče, da ni kak hibrid. Ker potem si že prvo škodo naredili, ne? Pol nič drugi ne, del zgodbe, naredil, ne? Drugi del zgodbe je pa to, da dejansko tista zelišča, ki v zemlji zrastejo, so prava in da se jih moramo naučiti uporabiti. In zakaj je recimo v oddaje nič nas ne smi presenetiti, bodimo pripravljeni, pomemben tale drobnjak. Ja, zaradi tega, ker če mi imamo 10 gramov posušenega drobnjaka, je enako, kot bi če imeli 40 kg paradižnika, kar se tiče vsebnosti. In zato je tako pomembno, da te stvari imamo tudi takrat pri sebi, da smo pripravljeni, da res imamo kvalitetno, to ima 3 do 5 let rok trajanja, tako da tukaj ni težav. Prav tako so recimo še kakšne druge, od med naprej pa do recimo petržilja, ne, petržilj, 10 gramov petršilja je za 30 kg jabolk po vsebnosti C vitamina in tako naprej. In teh stvari se res plača prebrati, se naučiti in dejansko tudi uporabljati. Tudi takrat, ko nam nič kaj ne manjka in vse te začimbe res premalo v Sloveniji uporabljamo. So res samo za ščepec, lahko bi jih pa veliko bolj, ampak res prava zelišča. No, tu bi še jaz dodala, se moramo pohvaliti. Mi imamo že več kot 40-letno tradicijo. Smo bili res v Žalcu. Ta vrt je bil na začetku sestavljen iz približno 50 različnih slovenskih tradicionalnih zelišč. Nekako bomo rekli, to je neka zbirka taka, ki naj bi bila na vsakem vrtu. Drugače pa sigurno vsak rabi svoja zelišča oziroma preferira določena zelišča, ki so mu bližje. In v zadnjih 10 letih naše sadike nosijo ekocertifikat, torej že 10 let vzgajamo
sadike na ekološki način. In tudi semena, ki jih pridelujemo v naši kolekciji. In naše sadike so vzgojene iz lastnega semena in iz lastnih potaknjencev. Ker to je pomembno, ne? Nekdo, ki se pa vendarle potem odloči, da pa nekaj pa bo posadil, gre to prvo v trgovino, pol posadi, mu zraste in reče, le, to je čist domače, to je čist naravno, to je čist eko, bio, vse. Ja, niče si že falil pri semenu. Ja, tako nekako. Tako nekako in zaradi tega je ta samooskrba pomembna zato, da ker je tako seme in take sadike, ki so rasle, ki imajo tradicijo, so prilagojene na naše razmere. Tudi v končni fazi na naš okus, na naše potrebe, potrebe nas, ki smo tu nekje med Alpami in morjem, ne, da umeščeni. Rožnkraut mi je zelo všeč, tole bi pa res človek mogel imeti proti mrčesom, a ne? Moram reči, da je pozebna rastlina in v jeseni jo je treba dati not. Na notranjo stran okna, na notranjo polico okna in tam lepo prezimi in nam tudi čez zimo daje ta prijetni vonj. In to je zelo, bom rekla, ta aroma vseh teh ali pa večina zelišč je tako pomembna, da jo imamo tudi v sobi, ker dejansko tudi čut vonj je izredno pomembno, torej z hlapi dobimo marsi katero zdravilno substanco. Že dosti, da gremo mimo, ja. Se malo podrgnemo, ali tako kot ste vi naredila, pobožate rastlino, si jo nesemo na nos in recimo ob tudi hudem, to je hrana. Tudi to. Recimo ob hudem prehladu, če imamo poprovo meto, jo pomanemo, jo zmanemo mal in jo njuhamo oziroma vohamo in nam avtomatsko odpira dihalne poti. Ena meta, bom rekla poprova meta, ki je praktično v vsakem vrtu. Irena, tamle zadi sem šla iskat, pa očitno so mi odnesli, ker to kar odnašajo stvari. Ni problema, bom ti jaz osebno prinesla. Life straw, slamica življenja. Piješ lahko v najbolj grdih umazanih vodah, sploh. Res, brez heca. Poznam to zadevo, zelo, zelo dobra, zelo priporočljiva in zelo, to bi morali imeti dejansko v vsaki hiši. Kajti voda, ki jo pijemo, prvič v veliki primer sploh ni živa, drugo, recimo pri poplavah, ne, ko se pogovarjamo, kaj lahko jaz sedaj že naredim. Ja, če vidiš, da že gre en teden dež, ne, je zelo velika verjetnost, da bo kaj spustilo, da bo voda kavna in tako naprej. Se lahko to pripravimo. Potem je treba videti, če smo na poplavnem področju, kaj se da narediti. Dvignati stvari, ki jih imamo, se pripraviti, če bo treba iti od hiše, si narediti zalogo pitne vode, dokler je še ta pitna in vse te stvari in ta kozarec, ta slamica je prava stvar, ki dejansko vemo, da prečiščevanje vode preko oglja in to je bolj zamudno. In tu pa je res zelo dobra stvar, ja? Je, prav zares. Evo, za nakonec najlepša hvala, dragi dami. Za nakonec pa si poglejmo še en kratek posnetek mojega raziskovanja te slamice življenja v najbolj umazani in okuženi vodi v Ljubljani. Pripravljena? Sva. Dobre, kaj piše. Voda ni primerna za kopanje, predstavlja tveganje za zdravje ljudi in živali, kopanje na lastno odgovornost. Voda pa ne, sploh ni, ne, napisana, ampak idemo malo tole, ne, pa bova probala. Ti si kaj testiral že doma? Ja, seveda sem sprobil. Najprej sem sprobil na čisti vodi, zato da sem videl, kaj ene te naprave puščajo okus in je bolj voda ima čuden okus. Ampak ta je bila ful dobra, v bistvu je bila, meni se še bolj zdela kot kar poluna iz pipe. Danes smo pa še probali tukaj. Zdaj, če bo kaka bolniška, bova videla, ne? Če bo kaj veselo na WC-ju. Ampak jaz sem zato, da probava, okej? Okay? Ja, si sva korajžna. Thank you.
parimi minutami je tukaj še podgana bila. Se je še lejo. Boš ti prvi. Se to nadeluje tako hitro, da bi vedela, to deluje ali ne? Ja. Če me je odriskal, bo pol. A švam pluno. Se ni slaba, veš. Ne, kolej se postavim. Počujem, da mu gleda. Alo, še jaz spam. Se čist normalno? Ja. Se spam ni panike. Ampak najboljši, če probaš brez filtra, pa s filtrom. Bolj si le vidiš razliko. Ne, to brez filtra pa ne bom. To je boljš, ki spipil. Spipil ima ful po kloru, tle je taka mehka, čist dobra. Ars? Ja. Bomo videli, če bojo kakšne dirke na skrihlu, ampak... Meni je čist v redu. Mislim, ni panike. Ki si upava. Ja, tle je res malo hujiš, ampak probiva, ne? Ok, bom jaz prva. No, ladies first. Ej, pušč še za mene malo, je kar upadla gladina. No, zmanjkalo vode. Gasto. Kaj je to? Pa zgleda ena biološka postaja, okay, kjer odkrivajo bakterije not v vodi. Delajo analize in pišejo, da zgleda, da se kaj dobro razmnožujejo. Tukaj? Tukaj. Ja, ampak mi so to zdaj pila. Ja, vse to za bakterije ni problema, ne? To za bakterije ni problem, tako da sva bila var.